Ali ste se kdaj zastakali v eni rutini in potem v bistvu niste vedeli, kako dalje? Mojca z vami, Vitas Energy. Danes gremo malce v rutino, ker se mi zdi, da je preveč te rutine prisotne v našem življenju. Vsak dan gremo po isti poti domov, gremo po isti poti v službo, vsak dan počnemo iste stvari, na isti način se napravimo, na isti način zobe umivamo, na isti način smo tečni, če lahko tako rečem, ali pa veseli se vseeno. Kolikokrat se ujameš v svoji rutini, a sploh razmišljaš o tem, da te rutina dela kot enega invalida, da te zaustavlja pri tvojem napredku in ti krade energijo. Dobesedno rutina nam krade energijo, ker smo z leti, ko delamo določene stvari non-stop enako, smo skozi bolj zagrenjeni, skozi bolj smo tečni, nezadovoljni smo sami s seboj, zdolgočaseni, še veliko bi lahko naštevala, you know what I mean. Tako da vas zdaj majčkeno pozivam, da malo razmislite, kje ste globoko v vaši rutini in da majčkeno pokopate tam in enostavno začnete s spremembo. Lahko je to čist easy sprememba, lahko, ne vem, se odločite zjutraj, da greste danes pa po eni drugi poti v službo in je spet nekaj novega in spet lahko po eni drugi poti kaj novega spoznate, kaj novega vidite, se kaj novega naučite in je spet ena rast tukaj. Ko smo v rutini rasti, je nazadovanje. Dajte se to zapomniti in res pejte v raziskovanje vašega delovanja, kje ste globoko v rutini in poskusite v tem delovanju nekaj spremeniti. In potem se opazujte, na kakšen način potem začutite določene situacije. Ali ste, bom rekla, veseli, v radosti, ali ste navdušeni, ali vas dol kakšna stvar potegne. Samo tako majčkeno v razmislek, ne. Zelo pomembno je, da se izogibaš rutini, da iščeš vedno nove poti, nov način ščetkanja zob, nov način kuhe, kaj boš skuhala, kako boš peljala avto, na kakšen način se boš usedla na stol, čisto ena taka, bom rekla, brezvezna stvar, ki pa dosti pove, ne. Iščite v takih stvarih rutino in jo poskušajte obračati, poskušajte jo spreminjati in dajte vsak dan narediti nekaj drugače. Dajte vsak dan narediti nekaj novega. Dajte potem se tudi spremljati vaša občutja. Torej, kaj čutim? Kako sem se danes počutila? Jaz pa to naredila drugače. Kako sem se počutila? A je bilo nekaj drugače? A sem se kaj naučila? A sem bila bolj vesela? A je bilo kaj excited? A je bilo, ne vem, karkoli pač že. V glavnem, daj majčkeno se spremljaj zavestno v svojem življenju in začni spreminjati svojo rutino. Seveda, preden jo boš začela spreminjati, moraš sploh zaznati, da si v rutini, da delaš skozi eno in isto, da se usedeš na stol vedno na isti način. Mogoče pa zato, ker se vedno usedeš na isti način na stol, pa sediš na isti način na stolu, delaš to. Torej,
kriviš svojo hrbtenico. Dej, poglej te stvari. Used se pred ogledalom na stol, pa poglej svojo rutino sedenja, kako sediš na stolu. In boš videla rezultat. Ali sediš vzravnano, nevzravnano, skrivljeno, v glavnem nepravilno, kakorkoli že hočete slišati. Ful je pomembno, da se spremljate vsak dan, da spremljate svojo rutino in jo začnete majčkeno, bom rekla, rušiti ali pa spreminjati, kakor želite, slišati te stvari. Ful pomembne stvari, ker če smo v rutini, se nič več ne učimo, stagniramo, smo zdolgočaseni, leta, zagrenjeni, samo težimo, smo jezni, v glavnem nismo v najlepših čustvih in to seveda potem bruhamo še v zunanji svet, kar pa tudi ni dobro za zunanji svet, kot tudi za vas. Ne, ker niste zadovoljni, niste izpopolnjeni, niste veseli, ne čutite več te radosti, ne čutite te navdušenosti, karkoli pa že. Zato vas pozivam, da dajte pogledati v svojem življenju, kje ste zdolgočaseni, kje ste naveličani, spet to, ne vem, karkoli pa že. Dajte pogledati spet to, kaj pa je spet to. Poglej, kaj je spet to, pa obrni. To pomeni, da moraš narediti nekaj drugače. Moraš narediti na drugačen način. Ne vem, obrni situacijo. Zjutraj, ko se zbudiš, pojdi spit najprej kozarec vode, preden se greš umit recimo zobe. Pa bo spet drugače, pa bo spet energija stekla, sveža energija bo stekla. Ful je enih primerov, dajte jih v svoje življenje, majčkeno poglejte, kje ste v bistvu zasičeni z energijo in jo poskusite sprostiti. Sprostili boste pa zasičenost energije v svojem življenju, tako da boste naredili nekaj drugače. Pika konc. In na ta način boste lahko gradili eno tako, bom rekla, življenje, ki vas bo navduševalo, boste ostajali v svoji energiji, ki bo stekla skozi vas in boste ohranjali dobro počutje, radost, veselje, navdušenost, zanimanje za vsako stvar in ne boste več tak hodili po svet. Ker zakaj? Dajmo zdaj še majčkeno to moje področje, recimo, dodati, pravilna drža. Zakaj mislite, da stari ljudje skupaj lezejo po domač? Je zato, ker so stari? A res? Lahko je star človek 90 let, pa se čisto lahko normalno na ta način drži. Normalno, nič skup ne leze. Skup leze zato, ker se je ujel v svojo rutino in ga potem skup vleče zato, ker je že naveličan te svoje rutine, pa sploh ne ve za to in si ne zna pomagati. Zato